pozdravljeni, super, da ste vsi prišli. Vidra 3 bo 14. maja, Inkver in Verilke, 3 pijančki, Maži Cvili Anton, tukaj ne rabim najbrž dosti razlagati. Inkver in Verilke so pa 3 dekleta, en tak mal cirkus kabare, več inštrumentov kot članic. Članice so pa Mojca Marija Frida, Enja Rojnica, Eva Boke Ziblje. 14. maja. Majce Vidra ni riba so za šankom, ste že videli, se jih da kupiti. Benda danes večer bo ta oba imela svoj merch, se jih da dobiti pri bendih. Prostovoljni prispevki so tamle, še vedno. Lepo prosimo za podporo. Nocojšnji gost je Martin Ramovš, trio. Martin Ramovš je striper. Stripa njegova sta rop in pa čisto rock kontrabantari. Nekaj njegovih del vidite tukaj razstavljenih. Dom zvečer bojo zaigrali uglasbitve poezije Ivana Roba in ostalih albumov in pa tudi nekaj novih singlov, ki se jih ravno ta teden objavljali na spletnih medijih. Začne pa Divje jezero kvartet. Fantje so pripravili izbor iz svojih prvih albumov in sicer Divje jezero iz leta 2009, Mestni vrš, 15 in pa 2 leti kasnej Pobeg iz Vodnjaka. Divje jezero. Pravo, Divje jezero je začelo kot trio, oziroma najprej sta začela Alen pa Luka in s cajtom smo dodali še nekaj kitar pa nekaj klaviatur in to mislim, da je naš prvi komad. Je naš prvi, ja? Je bil, ne? Tako da zdaj gremo v leto 2008-2009. Thank you.
Poglej ta strip. V kadrih ogen se dogaja. V belo-črnem svetu. Mračnih sten, sneženih streh. Senčen človek je narisan. Zamrznjen svet postane strip. V oblakih dima nad ljudmi. So pogovori. In nič ne moreš, rispa si. Ne vidiš blagodanje. Nad glavo ti si! Thank you.
da sem zelo star. We'll be right back.
Kamo sam nestao ti?